Hvala Jezus Marija, spoštovane gledalke, cijeni gledalci. Na želju naših gledalcev podaj pol poti sem pri naših zamejci v Škofiji Trst, to je župnija Vazovica. In lepo dobrodošljico želim tukajšnjemu profesorju, duhovniku, župniku, gospodu Žaku. Lepo pozdravljeni v naši domači podaj pol poti. Lep pozdrav vsem vam in gledalcem. Morda bi vas na početku prosil, če bi se naši gledalce podaj pol poti nakratko predstavili, oziroma, na kratko povedali, kje sem jaz danes vaš gost. Ste prišli verjetno ali iz krvavega potoka Kozine, mimo moje prve najmanjše župnije v Tržaški škofiji Pesek, ki je cerkvica prav blizu ceste, ali pa iz Lipice, tukaj, kjer je Divača, Lipica, Vazovica. Prva vas, ko se pride onkraj Lipice, nekdanje meje, je ta vas Vazovica. 700 približno prebivalcev, cerkev velika v križišču. To je najbolj vzhodna župnija, poleg Peska, takoj za Peskom, na tržaškem strani Krasa. Če bi se našim gledalcem daje pot poti na kratko predstavili? Ja, seveda. Moje ime je Žarko Škrl, sem doma iz Tomaja. Letos je 110-letnica Strečka Kosova. Je moj vaščan, torej Tomaj, ena najstarejših župnij v Koprski škofiji. 30. leto, 31. teče, ko sem na tržaški strani. Postal sem duhovnik leta 1980. Takrat nas je bilo kar 40 novomašnikov, neko zdaj zadnja leta, 5-6, komaj vsako leto, iz 5 škofij, takrat so bile samo 3 škofije. Sem najstarejši sin. Ima še 2 mlajša brata, po študiju v Ljubljani. Sem bil 3 leta kaplan najprej v Postojni in potem so me poslali pa na južno stran, ob škofijah, Kopru, tam vedno na italijanski strani, Maška, majhna župnija Mačkolje. Tam sem bil 13 let in zdaj sem 18 leto tukaj v Vazovici. Lepo. V rokah držim svoj prvenec, knjižno knjigo z naslovom Najlepša roža sveta. Duhovniki smo tukaj v zamejstvu, pa tudi drugi iz Slovenije so me spodbujali, ko so vedeli, da rad kaj napišem, so me spodbujali, da sem pred nekaj leti začel pisati šmarice, kratko razmišljanje o Mariji,
Vse so lepe šmarnice tudi v Sloveniji, otroške, tiste za odrasle pa preveč težke in preveč podatkov in morda premalo konkretne za ljudi, ki pridejo v cerkev same, tako da sem sam, popolnoma sam sestavil kazalo in izbral tiste teme, ki se mi so mi zdele važne, pomembne, da jih spregovorimo, premišljujemo ob Mariji v mesecu maju za šmarnice. To je moja prva knjiga, druga pa ni moja, samo moja, ampak smo jo izdali pred dobrim letom ob 150-letnici Župnijske cerkve v Bazovici. Povabil sem zgodovinarje, kar tri zgodovinarje, ki so pisali malo o zgodovini. 150 let je že dolga doba, 120-letnici samostojne župnije in drugi sodelavci tudi, ki so bolj strokovnjaki na etnografskem in še kakšnem drugem področju. Tako da smo poleg samih zgodovinskih podatkov o cerkvi, sedanji, tretji po vrsti Svete Marije Magdalene v Bazovici, vas pregovorili marsikaj o poklicih starih na kraškem področju, kjer se nahajamo, o vodnjakih, o kapelicah, o narodnih nošah, ki so jih imeli, o gospodarskih objektih in delih včasih in danes. Tako da je za vsakega nekaj dvojezična knjiga v obeh jezikih, tako da posebej novim družinam, ki pridejo v župnijo, jo podarim, tudi če nekaj dajo kakšno malenkost, tako da smo s prispevkom dežele Furlanije Julijske krajine izdali to knjigo, ki ima 283 strani, z lepimi slikami, bogata vsestransko za marsikoga. Zdaj, Žida, tudi poučujete na srednji šoli, to je gimnazija France Prešern v Trstu, višja šola. Ja, to je po slovensko in po imenovanju je to srednja šola od 14 do 19 let, stari fanti in dekleta. To je največja po številu, največja slovenska srednja šola v Trstu, 224 dijakov. Verouk je izbirni predmet, svobodno izbirni predmet. Ko sem prišel na šolo pred 19 leti, prej sem učil namreč na srednji osnovni šoli in torej mlajše učence, nižji srednji in osnovni šoli, je bilo komaj niti 40%, zdaj hvala Bogu jih je skoraj 70% in še nekateri, ki niso vpisani, obiskujejo verouk. Je katoliški verouk, sicer ime predmeta, vsebine pa so seveda različne, vse tiste, ki mi, vzgojitelji, profesori verouka, tako imenovanega verouka, sklepamo, da je za mlade koristno. Vse ti problemi, ki so mladostni, dozorevanja, odraščanja, droge, prezgodnje spolno življenje, toliko drugih stvari, ki so povezane ne samo z vero, cerkvijo, moralo in še marsičem tisto pride v poštev v šoli, kjer učim. Kakšen je protrip župnije Bazovica? Župnija Bazovica, jaz imam dve župnije, kot rečeno, Bazovica je velika. Ima skoraj 1900 prebivalcev, samo vas Bazovica 700. Malo bolj naprej je to znan kraj, študijski kraj, raziskovalni center Padriče, mednarodni center. Ta majhna vas je bila pred 17 leti komaj 400 ljudi, zdaj imajo skoraj 930, torej več kot Bazovica, se je trikrat to povečalo število prebivalcev Padrič, ki je podružnica Bazovice in naslednja podružnica je še Gropada, še 3 km naprej. To so tri vasi, ki spadajo pod mejo Bazovske župnije, ki ima 150 let. Lansko leto smo praznovali 150-letnico cerkve in 120-letnico samostojne župnije Bazovica, Sveta Marija Magdalene. Lepo, morda še kakšno besedo. Kdo je Sveta Marija Magdalena, ki je tudi vaša zavetnica, vaše cerkve? To je poznano vsem, zanimivo se dosti govori o Sveti Mariji Magdaleni, ki je tista prva, ki je bila najbolj zvesta Jezusu, morda celo bolj kot apostoli sami, in je ostala zvesta Kristusu do konca, stala pod križem skupaj z Marijo, Jezusovo materjo.
prva, ki se je vije vstali Kristus prikazal, da ko se bliža velika noč, toliko bolj, je videla vstalega Kristusa in šla po njegovih besedah oznaniti veselje vstajenja apostolom in prvim kristijanom. Se nahajamo v kapeli, v Slomškem domu, tukaj je ponovadi delovniška sveta maša v zimskem času, ker cerkev je velika in mrzla. Za nekaj ljudi, ko pride k maši, je to dovolj velika. Sem pred sliko apostolov Petra in Pavla. Originalna slika iz leta 1881, ki so jo našli na stranskem oltarju, vedno v cerkvi v Bazovici. In je bila potrebna prenove, slikar jo je prenovil in smo jo ohranili tukaj, ker je lepša, kopija pa je v cerkvi. Še ena znamenitost je v tej kapeli, to je križov pot, risan v risbi tega koroškega slovenskega slikarja in kiparja Goršeta. Sta bila prijatelja s prejšnjim župnikom, tako da je tukaj tudi ta križov pot. Seveda pa ne sme manjkati ne samo v Sloveniji, tudi v zamejstvu in po svetu pri Slovencih Brezjanska Mati Božja, kip Marije z Jezusom iz Brezij. Smo v prezbiteriju župnijske cerkve svete Marije Magdalene v Bazovici, ki je precej velika. Prezbiteriju je kar petkrat upodobljena ali šestkrat naša zavetnica sveta Marija Magdalena v kipu nad glavnim oltarjem z marmorja. V sliki s pokornice v barnem oknu iz leta 1910 v Tübingenu so narejena njena slika s pokornice, ki kleči. Na desni strani je srce Marino in na levi srce Jezusovo. Malo bolj na steni je spokornica, tista žena, ki je s solzami močila Jezusu noge in brisala z dolgimi lasmi. Razlagalci svetega pisma sklepajo, da morda je bila to vedno Marija Magdalena v sprevrnenju. Vemo, da je prej grešila moškimi. In na drugi strani je pa vedno ta zavetnica, ki je pri mizi z Jezusom in apostoli. Ob daritvenem oltarju sta pa dve novejši barvni okni, ki so bili narejeni skupaj z drugimi v cerkvi vladi leta 1991. Stali Kristus in Marija Magdalena, ki kleči, sreča vrtnarja na velikonočno jutro. To je prvo okno. Z desne strani daritvenega oltarja pa vedno Marija Magdalena ob Jezusovem grobu odprtem sreča ne Jezusa vstalega, ampak dva angela in prazen grob. To je pa druga slika, tako da imamo kar šestkrat upodobljeno to svetnico v samem prezbiterju. Božji grob, ki ga imamo v župniji v Bazovici, je tudi dobrih 120 let že star, z dvema angeloma in tabernakljem v sredini. Spodaj je prostor, kjer položimo Jezusovo telo na veliki petek zvečer, kot je bil pokopan, in vso soboto, veliko soboto. Manjka še ves zgornji del. To se je verjetno razgubil v vojnah, ki so bile, tako da je zdaj v manjši obliki ohranjen do danes. Nad tem Božjim grobom je še slika svetega Cirila in Metoda, to sta zavetnika cerkve na Podričah, ki je posvečena tem dvem slovanskim apostolom. Ob vhodu v cerkev v Bazovico, po veži, preko katere grejo pevci na kor, kjer pojejo ob nedeljah pri maši, ob samem vhodu v cerkev na desni strani je prvo barvno okno s sliko škofa Antona Martina Slomška, ki deli
drobtinice, to knjigo Prokom. Tudi ta slika izhaja iz leta 1991. Edi Žerjav, domači umetnik iz Trsta, je pripravil slike in vsa ta okna barna so izdelovali v Benetkah. Spodaj pod oknom je slika križa Jezusovega na Kalvariji, misijonski križ iz leta 1901, tudi ta je tako precej značilen in priljubljen ljudem. Marsikdaj srečam ljudi, ki bodo si klečijo ali molijo pred njim. Ob vhodu v cerkev na levi strani pa imamo še tisto sliko, ki je na najlepših v Svetem pismu, v Evangeliju, o izgubljenem sinu. Jezusova prilika o sinu, ki gre in zdaj v postnem času nam je še posebej blizu, ki gre in zapravi premoženje očetovo in se v lakoti in sprobrnenju želji približa nazaj, vrne nazaj očetovo hišo in oče, Bog, ki iz ljubezni sprejema svojega izgubljenega sina nazaj in ga objame. Tudi na tem oknu je tudi posvetilo umetniku in datum, kdaj so bile slike narejene. Spodaj pod oknom pa je vedno tista slika Pieta, žalostna Mati Božja, z mrtvim Jezusom naročil. Tudi ta slika ima dobrih 100 let in je z lepimi potezami umetnik prikazal žalostno Mater Marijo, z Jezusom obrešenikom naročil. Tudi tukaj so svečniki in pogostoma ljudje, ki so se zberejo v molitvi. Nad lestencem sredi cerkve v Bazovici imamo kopijo znamenite Ticijanove slike Marije Nebovzete in je, pravijo, da je ena najlepših kopij Ticijana, tega svetovno znanega italijanskega slikarja. Jezusovo rojstvo in sveti trije kralji, ki pridejo v Betlehem in nad nami, proti vratom, vhodnim vratom, še slika 12-letnega Jezusa, ki sedi v templju z učitelji postave in jih vprašuje in se pogovarja z njimi. Vse tri slike in ostale okraske po cerkvi je v začetku 20. stoletja 1905 narisal goriški slikar Clemente del Neri. Škoda, da je zaradi barvnih oken cerkev precej temna, kadar je oblačno vreme, ne pridejo do izraza ne okna, ne slike, kadar pa je sončno, če bi smeli pobarvati vsaj zidove, spomeniško varstvo ne pusti niti tega, bi bila cerkev še veliko lepša in bolj prijazna, bolj svetla. Smo še ob župnišču v Slomškovem domu in v ozadju cerkev Svete Marije Magdalene v Bazovici, na športnem igrišču. Tudi igrišče je bilo narejeno takrat, leta 1968, skupaj s Slomškovim domom. Tukaj pridejo polno otrok in tudi mladi, tako da v cerkev, če ne pridejo, vsaj na športno igrišče pa pridejo. Če velja tisti pregovor zdrav duh v zdravem telesu, da bi imeli vsaj zdravo telo, potem bo Gospod Bog bo dal tudi zdrav duh vanje, upajmo. Tukaj je podružna cerkev svetega Roka v Gropadi, okoli 420 let stara cerkvica. Zanimivo sliko tega pomočnika in
zdravilca ljudi, ki so zboleli za golovostjo in psičkom, ki mu je nosil košček mesa in kruha. Skrival se je na poti iz Francije proti Rimu, so ga obsodili, kot vemo, da je sovražnik in ga hoteli ubiti, potem iz zapora čudežno rešen. Velik priprošnik proti bolezni kugi. Tudi na bandieri zastavi je vedno slika svetega Roka. To zastavo je pred 5 leti popolnoma prenovil, staro, tudi ona ima čez 120 let, prenovil slikar, moj prijatelj, pokojni Boris Zuljan. Sva učila skupaj v šoli toliko let, tako da je tudi ta obnovljena. Slika nad zgoraj svete družine, tudi to sliko je prenovila slikarka Anita Nemarini. O njej bomo kaj več slišali v cerkvi Marije Brezmatežne na Pesku. Tukaj je vaša vsako drugo soboto izmenjujoče s podričami. Ko me gledalci gledajo ob, slik, ob kipu Marine, ta kip Marine je bil na Podričah med vojno, po vojni, drugi svetovni vojni, ko so istrski begunci bežali iz Istre v Italijo, ker so se bali maščevanja po vojni. Tudi ta kip je Anita Nemarini obnovila. Posebej zadnji dan meseca maja, ko se končajo šmarnice, je tukaj navadi že več kot 30 let, zadnji dan maja najprej Marina Maša in potem procesija s tem kipom po vasi, z družavnostjo na trgu, kar pred cerkvijo, pride tudi po 100 in 120 ljudi in več, zelo lepo doživeto, ko pojejo ljudje, pojemo Marine pesmi in molimo, prosimo za blagoslov otrokom, družinam. Zanimivost te cerkvice svetih bratov Cirila in Metoda na Podričah je dvojna. Najprej ta plošča, ki pokaže, da 10 družin se je pred 120 leti skoraj malo manj zbralo skupaj denar. So prosili avstrijskega cesarja Franca Jožefa za prispevek in te družine zgradile ta cerkev, tako da ni ne občinska kot večina cerkev na Tržaškem, niti župninska, ampak last tistih družin oziroma teh potomcev, tistih družin, ki so cerkev zgradili. To je prva posebnost. In druga, ker je to vaška in zamejstvo je še bolj povezano, navezano na drugo svetovno vojno in padle v vojni, svoje vaščane, stablo, ki so padli med drugo svetovno vojno, so dali na pročelje cerkve, to ni, mislim, na kjer drugje. Tako prva, kakor druga značilnost, mislim, da sta enkratni, kolikor mi je znano za vse cerkve tukaj v zamejstvu in celo v Italiji, če ne še v širšem področju. 117 let ima ta cerkvica svetih bratov Cirila in Metoda, sta ne sicer kamnita v gipsu narejena kipa. Prezbiterij je Tone Kralj, več o njem bomo slišali in videli v cerkvici Marije Brezmadežne na Pesku. Tudi on je te črte svetoval in pleskarjem ukazal. Zanimivost te cerkvice je, da je last 10 družin skupaj s prispevkom cesarja pokojne Avstrije, Franca Jožefa, so cerkev zgradili in za njo tudi skrbijo vaščani župnik. Župniku dajo dovoljenje, da mašuje, upravlja. Tukaj mašo vsak drugi teden v sobotah pred praznična maša je tukaj in potem glavno opasilo župnijskih praznikov. Praznik svetih bratov Cirila Metoda prvo nedeljo meseca julija. Prej ste tudi omenili, da oskrbujete župnijo na Pesku, še kakšen bi ste? Ja, to je najmanjša župnija v Tržaški škofiji, komaj 200, niti ne 200 prebivalcev. Je pa zanimivo, da so leta 1951 je na novo prišla meja med takratno Jugoslavijo in Italijo.
in je župnistka cerkve svetega Tomaža ostala v Jugoslaviji, onkraj takratne meje, in tri vasi, Pesek, Draga in Gročana, so ostale brez cerkve, tako da so je prejšnji župnik, kanonik Marijan Živic, ki je bil župnik pred mano, bodi si v Bazovici kot na Pesku, zgradil tam majhno sicer, pa zelo lepo cerkev, ki je posvečena Mariji Brezmadežni, je pa župnija ohranila ime župnija svetega Tomaža na Pesku. 1951. leta je nastala nova meja med takratno Jugoslavijo in Slovenijo. Tri vasi, Gročana, Pesek in Draga, tukaj, ki spadajo pod to župnijo, so ostale naenkrat brez cerkvice. In prejšnji župnik, Marijan Živic, skupaj z verniki so naredili načrt. Čekuta Vilko v Kanadi živi še danes, ta arhitekt, takrat prosno mlad, naredil načrt za to cerkvico. Marije Brezmadežne, nad daritvenim oltarjem je slika križanega Jezusa, odrešenika, med angeli v nebesih, ne na Kalvariji, čeprav je križ, križ je središče krščanstva, znamenitost te cerkve, slika Toneta Kralja, ki je poslikal ogromno cerkva tukaj na Tržaškem in na slovenski strani meje, pravi, da je ena najlepših, zanimivost tega, da je na križu, ne na Kalvariji, ampak v nebesih, ob angeli, množici angelov, in zanimiva še ena stvar pri tej sliki, da je Jezus živ, ne mrtev na križu. Oči ima odprte, kot bi hotel slikar povedati vsem kristjanom, da tudi če častimo v postnem času in tudi sicer trpljenju na zemlji Kristusa križanega, Kristus ni ostal mrtev, tudi če je umrl na križu in bil pokopan, je vstal od mrtvih, središče krščanske vere je vstajenje in zato je ta slika toliko bolj dragocena, ker nam prikazuje umrlega in vstalega Kristusa istočasno, tudi če je pribit na križ. Omenil sem Toneta Kralja, on je narisal tudi svetega Tomaža, apostola, na levi strani prezbiterija, nad stranskimi vrati in tukaj na desni strani nad zakristijo tudi svetega Elija, tega največjega preroka, ki daruje daritev vola v stari zavezi, ko so niso mogli ljudje, Izraelci, odločiti, ali je Bog, Jahve pravi Bog, ali poganski bogovi, 450 Baalovih duhovnikov, niso mogli priklicati ognja, on je polil daritev z vodo in potem priklical ogen z neba. Smo pred kipom zavetnice cerkve na Pesku, Marija Brezmadežne, 8. december je zapovedan praznik, drugi največji Marijin praznik. Prej so bile plošče Lesonita na zidu, slikarko Anito Nemarini, sva se odločila, da tisto lesene kroge in žarke odstraniva in sem jo prosil, če poskusi za Marijo prikazati nad angela Gabriela, ki jo povabi, da postane Božja mati. In res iz vaje pride ta lepa slika ozadja Marije z nad angelom, ki jo povabi, da postane Božja mati. Središče cerkve takoj za oltarjem. Zadnja stena vedno med cerkve Marije Brezmadežne na Pesku povzema zgodovino teh krajev, kjer se nahajamo. Kraški svet, spodnji del slike, vaš čas prikazuje zemeljsko delo, skrb ljudi včasih in danes, od oljke, začnemo v levem spodnjem kotu, do kala, kjer se pasejo ovce, potem so gost in žita proti desni strani z vinsko trto ob spovednici. To je življenje, delo kraških ljudi v preteklosti in danes. Če gledamo zgodovino teh cerkva, ta župnija svetega Tomaža
je v sredini, desno od osrednjega okna, zvrnjena po strani močno, s suhimi drevesi. To smo hoteli pokazati, cerkev je bila razrušena med drugo svetovno vojno, je čisto v meji med Slovenijo in Italijo, na slovenski strani, in tam je bila središčna župnija, sveti Tomaž, še danes nosi ime župnije sveti Tomaž, apostol na pesku. Danes je razrušena, samo glavne stene, cerkve so še po konci 3-4 metre visoki, zidovi, drugo ne ostaja več. Nad njo je sveti Elija, tukaj blizu, če se gre čez mejo proti Krvavem potoku, je cerkev svetega Elija, ki je spadala vedno pod to župnijo, danes seveda spada pod koprsko škofijo. Nad njo je Marija Brezmadežna, to je cerkev, v kateri se nahajamo danes, aktualno sedež te majhne župnije, 200, niti 200 duš. Na levi strani okna so pa tri cerkve, ki so vedno spadale pod to originalno, prvotno cerkev svetega Tomaža, nad Kalom, nad jezercem, cerkev svetih bratov Cirila in Metoda na Podričah, smo jo prej videli, svetega Roka v Gropadi, tudi nad njo, tudi Gropada je spadala sem, in največja cerkev, samostojna župnija, 120 let, komaj, sveta Marija Magdalena, velika cerkev. Kaj reči še o celotni sliki, zdaj, ko je predstavljena zgodovina vasi in cerkva, ki so spadale pod svetega Tomaža, originalno župnijo? Stvarjenje ob Mariji Magdaleni v zgornjem delu slike, ogen, vojne, prva, druga svetovna vojna, uničenje. Po stvarjenju zvezde gor, Bog je ustvaril svet za bivanje, za lepoto. Vojne so človeška hudobija, greh, vzrok in še marsikaj drugega slabega. In na koncu, cerkev vodi sveti duh. Sveti duh pa je velik, bodo rekli tisti, ki me poslušate, boste rekli, tukaj ni samo sveti duh, ta velik golob, vodstvo cerkve, ki jo vodi sveti duh, papeža, škofe, duhovnike, cerkev, je duša sveti duh, ne, mi ljudje, je prvotno sva mislila za slikarko, da bi temu svetemu duhu, temu tiču, naredili kremplje, orlove kremplje. Zakaj? Ti ljudje, ti kraji so spadali dolgo časa, trpeli pod fašizmom. Kremplji pomeni tudi sovraštvo, gospodovalnost enega naroda nad drugim. Ne samo lepoto, posvečevanje svetega duha. In če gremo še v skrajni desni rob slike, nad spovednico, so angeli. Od začetka so bili angeli ob stvarjenju in ob koncu sveta bodo tudi angeli, tisti veseli v krogu pod streho, ki pojejo v nebesih in zbirajo dobre ljudi v nebesih, in hudobni angeli s hudobnimi ljudmi nad spovednico, prav nad skrajnim robom desnim slike, tisti, ki zbirajo hudobni duhovi duše pogubljenih. To sva hodila s slikarko prikazati na sliki. Naši gledalci moram povedati, da ta vdaja teče iz Slomškovega doma. Morda bi nam ga na kratko predstavili in vesel sem, da je tako lepo urejen, kar bodo tudi gledalci videli. Poleg cerkve na pesku, ki je last prav župnije, ta velika cerkev v Bazovici je namreč last občine Trst, tako da je dolžna ona skrbeti za večja dela in je potrebna tudi notranje pobelitve, kot bodo gledalci videli. Potem je polno lepih slik, fresk, samo temna, odkar so okna barvna v cerkvi. Slomškov dom, katerem se nahajamo, to pa je župnijska stavba, ki jo je vedno zgradil prejšnji pokojni župnik Marjan Živic. Leta 1968, oktobra, je bila posvečena, blagoslovljena, 10. oktobra 1968. Ima spodaj veliko dvorano, ki je namenjena ne samo za verouk, za srečanja, za župnijska in
razne tudi prireditve, kulturne, tudi družavne. V zgornjem prostoru je kapela, majhna kapela, v kateri je sveta maša po zimi, med tednom. Stanovanje bivšega kapljana, prejšnji župnik je bil starejši, je imel kapljane, zdaj je pomanjkanje duhovnikov vedno večje, tako da sem sam, ki moram skrbeti za potrebe obeh župnij. Imenuje se po Slomšku, temu prvemu mariborskemu škofu, ki je bil zelo češčen pri prejšnjem gospodu župniku, tako je imenoval ga Slomškov dom, stavbo kot tako in imamo lepo sliko pred obhodu. Je pa tudi zanimivo in to je tudi v vasi, da imamo dve kulturni društvi, eno športno društvo, to naše versko društvo, katoliško društvo, se imenuje vedno po tem svetniku Slomškov dom, tako da je dvojno poimenovanje župninskega doma z besedico Slomškov dom in kulturnega društva tudi Slomškov dom. Leta 1998, ko sem bil drugo leto tukaj župnik, sem bil skoraj prisiljen, ker ni mogla župnija voditi račune za kulturo, zato da smo dobili nekaj skromnih prispevkov od naše dežele, tudi od Slovenije kasneje, ko je se je osamosvojila, sem bil prisiljen pripraviti ustanovni zbor, društvo, statut, seznam članov, odbornikov, katere predsednik vodim kot drugo, tretje obdobje. Lepo, hvala bi na krščanski strežnik RKC, ki je v lasti Škofovske konference, kar tudi gledalci vidijo. Tam je veliko oddaj oziroma poti blaženega Antona Martina Slomška in ste lepo vabljeni s pesmijo v srcu. Kako pa vi vidite vašo mladino v vaših župnijah? Problem, mislim, da je kar svetovni, evropski in tudi moji župnijski. Mladina je, da bom rekel, popolnoma odsotna v doraščajoči dobi, tam ko dosežejo tretji zakrament, svetovirmo, mnogi, veliki večini, ne bom rekel, popolnoma prenehajo s cerkvijo, z obiskovanjem bogoslužja, pridejo še za največje praznike v letu, tudi ostanemo v prijateljskih odnosih, ko grem zunaj po cesti na kakšno družabnost, kulturno prijeditev, smo vedno prijatelji, se lepo pozdravimo, ko jih spomnim na njihove dužnosti, se mi samo posmejejo, tako da jaz mislim, da in gospod Bog me ne bo vzel za slabo, če mislim, da so še verni, čeprav ne pokažejo te svoje vere v javnosti pri sveti maši, da po raziskavah tudi italijanskih, ko so jih naredili nekaj let od tega, večkrat že, skoraj 65% mladih, vedno govorimo tistih od 15 let navzgor, še vedno veruje v Boga, tudi če si kakšne moralne norme, verske norme razlagajo po svoje. Tudi sedanjega papeža Frančiška imajo zelo radi in marsikaj me vprašajo o njem, ob njegovih gestah in besedah in tako naprej. Lepo. Kako pa družina vaših ljudmi sodeluje za cerkvijo? Kaj jim pomeni molitev, ves, sveti maš? Družina, tudi družine so, bi rekli, eno področje, ki bi več pričakoval človek, ne samo jaz kot duhovnik, tudi kot cerkev kot taka, zato je vedno tudi ta škofovska konferenca, ne samo italijanska, no mislim, da kar od svetega očeta prišla pobuda, da bo prihodnja sinoda svetovna o družini, o družinah. Družine so celica, osnovna celica družbe, ne samo da vzgajajo bodoče otroke, bodoče rodove. Mislim, da za cerkev kot taka, za družine premalo naredi, jaz skušam na različne načine. Smo imeli prejšnji starejši zbor otrok, otroškega zbora Slomšek, ki poje ponavadi nekajkrat v letu pri bogoslužju. So mame precej skrbele, bile povezane s cerkvijo, zdaj imamo pa te tako imenovane moderne mame, mlajše mame, ki imajo najmlajše otroke šele v vrtcu in prvi razred osnovne šole se malo manj približijo cerkvi. Jaz mislim tudi za nje velja podobno, da rade pridejo za velike praznike,
se jim zdi pa hudo ali morda preveč zahtevno, ker vstajajo otroci in one same pravijo vsak dan zgodaj, da bi morale še v nedeljah zgodaj zjutraj, čeprav ima mašo, ko je ob 10:30, pol 11 bi lahko tudi že ostale se zgovorijo, tako da je težko vstati tudi ob nedeljah. No, mislim, da se bo lahko tudi to popravilo, ne vemo, kaj prihodnost kaj nas čaka in morda bo v prihodnem desetletju, če ne prej, tudi boljše. Povedajmo tako. Vidor Poja, trikrat molim, prej ste omenili pevski zbor. Bi vas pa morda prosil, če bi nam oba pevska zbora tudi na kratko predstavili. Ja, v župniji sta vedno bila pravzaprav že od prejšnjega župnika dalje, kot smo rekli prej, v stavbi, kateri smo trenutno, je soba otroškega zbora, pevskega zbora Slomšek. Po Slomšku je dal prejšnji župnik ime, torej otroškemu zboru, pod Martin Slomšek. Začelo je malo, najprej malo harmonikašev in kitaristov in nekaj pevcev. Potem so glasbeniki odšli, tako da so ostali samo pevci. Zbor v najboljših letih je bil skoraj do 30 članov, trenutno ima 17 otrok, so pa večinoma najmlajši, so starejši, ko fantje spremenijo glas, mutirajo in dekleta tudi izrastejo, se ne držijo več tistih najmlajših otrok, tako da v otroškem zboru ponavadi pojejo tisti otroci, ki so zadnje leto vrtca, osnovno šolo, morda še kakšno leto starejši. Zbor je dolga leta, vseh 17 let, ko sem tukaj v Vazovici vodila profesorica Zdenka Kavčič-Križmančič iz Podrič, iz doma iz Zatolmina, Tolminske župnije. Letošnje leto pa je prevzela mlada, prav tako pridna profesorica Jana Zupančič. Tudi ona se trudi, počasi bo treba nekaj mesecev, da bodo se uglasili in malo zrasli, da jih bo slišati lepše. To je otroški zbor Slomšek. Drugi zbor v župniji, tukaj vedno v Vazovici, pa je cerkveni mešani pevski zbor Lipa. Tudi ta zbor je reden pri nedeljskih svetih mašah in prazničnih mašah. Na koru v cerkvi pojejo med nedeljsko svetomašo 10:30. Morda ne v celoti, ker so nekateri pevci tudi iz drugih krajev. Tako dobra polovica pevcev ponavadi poje redno pri bogoslužju. Nemčke vojake, italijanske vojake, vse vemo, vojne pomenijo hude stvari, tudi kakšnega, ki se je zameril oblastnikom takratnim, komunistom in tako naprej. Je Slovenija polna tudi s temi brezni, na žalost, žalostnimi dogodki zgodovine. Pozabljajo pa mnogi, tako Slovenci in še bolj Italijani, da prav v Vazovici, malo sicer preseverno, vzhodno, od Vazovice na Hvajni, že prej, ogromno pred drugo svetovno vojno, že leta 1930, 6. septembra, so fašisti najprej brez posebnega sodišča, kar tako, obsodili 4 mlade fante in jih ustrelili zgodaj zjutraj na Hvajni in tam je spomenik, že takoj po drugi svetovni vojni so naredili Slovenci spomenik v čast tem 4 vazoviškim junakom. Vedno je maša prav na večer, ko so jih ubili 6. septembra v cerkvi zadnje sveta maša. Kaj vam kot duhovniku pomeni ta vers ljudske modrosti? Vsak naj svojo njivo orje, pa vse polje prebrano. Da, mislim, da najprej pomeni, da vsak mora narediti to, kar je lepo Simon Gregorčič zapisal in sam, ker sem tudi pesnik in rad pišem pesmi, mi ugaja dvakrat, ker je duhovnik, ker je bil zelo dober in priljubljen pesnik Simon Gregorčič. To, kar je človek, ne kar more, kar mora storiti dolžan, to je svoj del, mora človek upraviti, vsak svoj in bi bilo marsikaj več narejeno dobrega v cerkvi, v politiki, v gospodarstvu, povsod, mislim, in na domačih, privatnih domovih. Kje imate moč, gospod župnik Žarko, da ste tako blizu mladim, starejšim, da jih znate lepo povezati? To pravzaprav povzemam iz pisem, ki sem jih dobil v uredništvu pod poti, kaj pa za hvaležnost ljudi do vas, pa tudi vsega se ne da omeniti.
Na to vprašanje se ne da drugače odgovoriti kot na izviru moje poti. Če sem postal in imel in izbiral med dvema možnostnima, ali naj postanem zdravnik, medicina me je privlačevala takrat, in teologija, duhovništvo, v oba poklica sem videl uresničenega samega sebe, da bom lahko največ dal ljudem in v enem in drugem poklicu. Potem je zmagal Bog s svojim klicem. Kolikokrat mi reče mladi, kje se dobi moč? Prosit, molitev. Ne smemo pozabiti, da je Bog vsemogočen, mi smo samo ubogi reveži. Kaj ti po duhovnikovih rokah prihaja Jezus med nas, zato bi tudi gledalce povabil, da molijo za svetost svojih duhovnikov, župnikov, najbližjih. In verjetno se s temi mislimi tudi vi kot duhovnik strinjate z mnoj. Seveda, jaz večkrat rečem, tukaj je kriza velika na Tržaškem, zato me je že pokojni tretji škof, tržaški škof nazaj v zgodovino, Lovrenc Belomi, ki je zelo cenil tudi nas, slovenske duhovnike in vernike na Tržaškem. Me je povabil na Tržaško zaradi pomanjkanja slovenskih duhovnikov. Dosti krat rečem mojim Žubljanom, tudi fantom, dekletom, Trstu v šoli, na srednji šoli, kjer poučujem, da šele takrat, če se bo zgodilo, če bo Bog dopustil v svoji vsemogočnosti, previdnosti in še čem krizo, še večjo krizo duhovnikov, da ne bo, kot slišim, kot berem v Franciji, v Benečiji, ko imajo že po 5, 8, 10 župni, po jedan duhovnik in vidijo te župnije, te župljani v svojih župnijah duhovnika morda enkrat na mesec ali na dva meseca, takrat se bodo zavedeli, kaj pomeni duhovnik, da ni samo tisti, ki moli za nje, ki kliče Jezusa na oltar, k kateremu lahko pridejo, kadar želijo, s katerimkoli problemom hočejo se pogovoriti. Zato je prav, da za nje molimo. Hvala za te lepe misli. Kdaj pa imate pri vas svete maše, večje slovesnosti, da vam lahko vabimo tudi naše gledalce, če bodo v teh koncih, pri naših zamejcih, tudi pri delu te lepote. Ko bodo prihajali proti Trstu, ne morejo skoraj zgrešiti Mazovice in cerkve, ki je prav ob cesti, glavni cesti, ki gre proti Trstu. Vsako nedeljo je tukaj maša ob 10. uri in pol v Mazovici. Za velike praznike, kot je Božič, Velika noč, je ob 11. ker imam prej ob 9. uri tudi italijansko mašo. V drugi župniji, tisti majhni in lepi cerkvi Marije Brezmatežne na Pesku, pa je že bolj, še bolj zgodaj ob 9. uri in 1.4. sveta maša obredna ob nedelja, ob prazniki pa ob 10. uri. Kaj bi pa morda položili na srce naših gledalcev ob koncu teh zanimive oddaje? Da smo tukaj Slovenci v manjšini dvakrat, najprej kot jezikovna manjšina in drugič še kot verni ljudje, tako da zato nam Bog, upam tako in verujem, da več moči, da lahko korajžno, pogumno hodimo naprej. In to želim tudi vsem gledalkam in gledalcem. Bog daj, da bo tako. Bomo pa v duhu molitve še vedno povezani. Gospod župnik Žako, jaz se vam zahvaljujem za pogovor, za te misli, ki ste podelili z našimi gledalci oddaje Pot poti. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro. In naj se vam izpolni vse tisto, kar si sami želite, predvsem pa obilje Božjega blagoslova. Hvala lepa za pogovor. Dragi prijatelji, mi pa se bomo poslovili za tistim lepim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija.